Наш наследни говорец е же знан из Збора за вредноте, дипломиран инженер Павел Лединек. Пред добрими 30 лети е установил дружинско подјетие, ко со бле за то ше велике овире и тежаве, ен е равно на подлаги негових напоро и труда се же такратна законодаја спреминјала во смер ки нам е охранјала неко предност пред осталими подобними диктаторскими државами. То дружинско подјетие води ше седај. По отроцих спознаш очета правио и негово дружино, кој видите како скупај сложно, с весельем и с добро волјо водио то подјетие, ке е успешно туди во тех кризних часих, колко имам јас код Мариборчан инсайдерска информација, е то добар знак да право дело поштение, вредноте, ки их познамо же долго, водио в успешно дело. Па му препушчам микрофон, морда бо о своји представитви ше кај сам додавам. Господ Лединек, изволите. Лепо поздравлени, хвала за повабило. In... Skušal bom dati odgovor na to, kar ste me prosili, podjetništvo danes. 56 let sem priča razvoju tega podjetništva tu, v Mariboru, na Štajerskem. Izviram iz obrtniško kmečke družine, mati je bila s kmetov, oče je bil z obrtniške familije in kot tak sem imel srečo, da sem lahko hitro igrišče zamenjal za delavnico, predvsem zato, ker mi je oče umrl pri 16. in od takrat sem delodajalec, podjetnik in opazovalec, spremljevalec tega obdobja skozi vse sisteme. Danes moram reči, da v vsakem sistemu, kakršnega smo imeli, sem skušal preživeti, ker ni bilo vedno čisto v skladu z zakonodajo. Kot obrtnik si lahko investiral šele po plačilu davka na dohodek, to se pravi iz tistega ostanka, stružnica je bila draga in tu je bilo, ni bilo lahko. Fabrika, ki jo danes vodim s sinom, ima 300 zaposlenih in dela po svetu v Sloveniji je samo 1%, prodamo doma. Tu bi predvsem poudaril, delamo po svetu, denar prihaja od zunaj. Podjetništvo v kriznem času je zelo važno, da se dohodek ustvari od zunaj in da se denar pripelje. Zato je toliko dilem okoli privatizacije, okoli lastnih odkupov, okoli tega, da smo mi sami sebe si jemali iz enega žepa v drugi in rezultati so, da po 20 letih gospodarsko je Slovenija tam, kjer je bila. Zamujena priložnost, zamujena, ker štart je bil leta 90. Za vse firme v tranziciji je bil štart leta 90. Mi smo imeli to srečo, da smo zaradi interesa te industrije, ki je rabila opremo, postavili prvo privatno fabriko leta 85, 86, prvo v vsem socialistično kolektivnem tem gospodarskem sistemu. Takrat je bilo to nekaj nevidnega, ko sem šel k šefu partije, pa sem rekel, Jugoslavija rabi tovarno, Italijani imajo 260 tovarn, mi pa 3. In so rekli, to ne gre, tovarno ne morete imeti. Sem rekel, bi pa naredili zadrugo. In moram reči,
na koncu tega obdobja iskanja rešitev v socialističnem gospodarstvu ali kolektivnem, ali kako bi rekli, je prineslo že smelo rešitev, da smo to postavili. Vendar je tisto obdobje bilo kratko, 90. leta so razpadli ti trgi in smo štartali čisto iz nule na svetovnem trgu, ki je pa neprimerno kruteši, ne? Kruteši zato, ker pač je nivo te svetovne industrije, kjer se pojavi kot konkurent, izredno visok. Seveda, sledila je tranzicija, ki je bila grozljiva je pa bila to zato, ker je država sodelovala z vsemi, dejansko je bila pogonska sila vse finančne mafije, ki je udrla in uničila tovarne. Ne. Tu je poanta, zakaj danes stojimo osiromašeni in zbegani pred novim tem prelomnim časom, ko bo dejansko treba ustaviti zadolževanje in začeti živeti po tej lastni meri, ki nam je pač omogočena. Tranzicijo smo preživeli z upornostjo in predvsem z vlaganjem v razvoj. Naša firma v Hočah je vlagala v razvoj, ker smo se za razvoj delali, inovatorska žilica nam je omogočila preživetje, tako smo vložili v razvoj na področju lepljenega lesa, več kot vsa Evropa skupaj v tej konkurenčni bazi in smo jih dohiteli in prehiteli. To je edini možen način vključevanja v svetovni trg. Ni možno politično se vključiti, ni se možno s korupcijo več vključiti, ne gre, samo z izdelkom, ki mora biti boljši in cenejši. Zadnja kriza je pokazala, da je zelo pomemben, kaj pomeni razvoj, kaj pomeni tehnološka razvitost in smo jo preživeli. Lansko leto je bilo hudo. Letošnje leto smo dobili na osnovi referenc projekt največje ironija največje tovarne v Rusiji, ruskih republikah. Na Japonskem morju, tam, kjer je stal gulag, eden najhujših gulagov, tudi za ženske, nastaja zelo ena najmodernejših tovarn, kompleks tovarn skupaj, ki ga vodi milijarder, pa bomo rekli tajkun. Ampak ta tajkun je ob 6 zjutraj na gradbišču, pozna vse finese in cilje, investicije. Gradbišče, najvzornejše gradbišče, ki smo ga kdaj v življenju srečali, tudi v razviti Evropi, na Švedskem, in nastaja kot paradoks na tleh gulaga, fabrika, kjer bo seveda naša zastava visela, naš zaščitni znak in je odskočna deska za nadaljne projekte, ker mi smatramo, Rusi imajo velik problem institucije, familije, družine. Če češ ohraniti družino, je osnova mlade družine bivalni prostor. Po te revoluciji so se zatekli v Sibiriji v beton
ker to je bilo najlažje, oziroma ne najlažje, imajo pa neizmerne danosti v lesu. In mi pravimo tak, ne, mi smo rekli, oni preko slej morajo sprejeti to odločitev. In smo 15 let vsak mesec na ruskem trgu. Rusija nam je postala domača, čeprav smo tudi drugotne. Zanimivo je to, da se stvari spreminjajo, da so relativne. In če mene vprašate, osnova vsega podjetništva danes je to, da premoženje oziroma sredstva pridejo v roke delavnih ljudi, ki posedujejo etiko in moralo. In kriza, ki jo preživljamo, je moralna kriza. Moralna kriza, ki je razpasla se v celem globalnem svetu, vendar kljub temu nastaja nova je spoznanje, da tako ne gre naprej. In v Rusiji smo dobili posel, ker smo na spisku firm, ki se ne ukvarjajo s korupcijo. Lastnik sam je odločil. Ne? To je zanimivo in daje upanje, da bo tudi pri nas nehala gonja, ne proti kriminalu, ne proti kraji, ta mora ostati, pravna država mora funkcionirati, vendar, da bo nehal medijski linč. Medijski linč je pa zelo kruta zadeva v fazi, ko se ljudje ne odloči, podjetništvo ni vedno stvar, ki že naprej daje možnost uspeha. In zato smatram, ker sem v svoji karieri doživel ponižanja v prejšnjih sistemih, pa ponovno, bom rekel, oprostitve in spet ponižanja, bi apeliral na tisto elito, ki prihaja po teh volitvah, da poleg pravna država normalizira odnose med podjetniki, med zaposlenimi v odnosu do države, da bi nastalo zaupanje tistih, ki se podajajo na pot podjetništva, da bi se odločili za pot, ki ni vedno tako prijazna, kot gleda. Lastninjenje kot proces je pa groba zadeva, ki je rezultat nepokritih zadev izpred revolucije in je boleča. Vendar bistvo je, da z lastnino upravljajo dobri gospodarji, da bi vzgoja teh mladih ljudi, ki danes začenjajo svojo službo pri 35-ih, omogočila, da bi se že kot dijaki vključili v tovarne, pa delali, če ne za 50 evrov na uro ali 10, za manj. Samo jaz trdim po izkušnjah, ki jih imamo v fabriki, tisti, ki začenja s 35 leti, je zgubljen, ker takrat si ustvarja tudi familijo komaj, pri 35-ih, in je čisto zmešan, komando prevzame žena, ki ima stopno višjo izobrazbo in strokovnjak, v katerega je družba veliko vložila, je zgubljen. Vzgojimo svoje otroke in jaz pravim vnuke v tej smeri, da bojo štartali prej, da bojo začeli z kakršnim koli sodelovanjem, da bojo dojeli, kaj česa se naj lotijo, ker največji problem te generacije je, da trenutno jim je vse vredo še
da jih pa čaka izjemno težka prihodnost in te jim mi ne želimo. To se pravi, usposobimo jih, vzgojimo jih. Zelo bi bil vesel, če bi eno familijo srečal, ko gre iz marketa, ko nima polnega vozička, ko imajo samo tisto, kar nujno rabijo. Takrat se bo nekaj obrnilo. V Mariboru delamo največji trgovski center, ponovno en spomenik, ki ga bo morali preprosti ljudje plačati. Podjetništvo danes, groza. V fabriko se pripelje 300 avtomobilov za 100 konji, to je 30 tisoč konjev, to je Mariborski otok, elektrarna. Se pripelje vsako jutro nesmotrno, ker ni kolesarskih poti. In ker kolesarstvo je šport za norce, ni pa vrednota, ki bi jo sprejeli radi nuje. Par stvari sem navrgo, sem optimist. Optimizem sem srečal v Rusiji na teh projektih. Verjamem samo v ljudi plemenite z etiko in moralo na vseh nivojih in na vseh barvah. In to je tisto, o čemer bodo morali moji delavci, ko bojo šli na volitve, razmisliti. Jaz jim pa ne bom rekel, koga naj volijo. Hvala za poslušanje in drugič, kaj?